suženjstvo zidane, s krvjo in solzami gnojene, sramota človeštvu za smeh pravici. Kdor svojo domovino ljubi, se bo vsega veselil, kar srečo domovine povišuje. Srce ga bo bolelo, če jo nadloga in nesreča zadene. Kdor svojo domovino ljubi, ji iz srca želi vse, kar je zanjo dobrega in koristnega. Dober državljan je pripravljen z besedo in dejanjem svoji domovini v potrebi po svoji moči pomagati in skrbi, da se obvaruje vsega, kar bi bilo škodljivo in nevarno. S tem izkazujemo domovinsko ljubezen, da radi vse storimo, kar srečo domovine povišuje. Vsak državljan je dolžan po meri svojega stanu in premoženja pomagati k občnim potrebam svoje domovine. Zoper dolžnosti do domovine se pogreši, kdor je pri vseh prigodkih svoje domovine neobčutljiv, kdor kaj takega počenja, kar je za red, mir in pokoj domovine nevarno in škodljivo. Greši, kdor o naredbah in napravah domovine zaničljivo govori, jih graja, jih noče podpirati, kdor samopašno in oddrtno množi svoje in svojih sosedov potrebe, kdor svojim državljanom srečo spodkopava in podira. Greši tudi, kdor se dolžnim davkom oteguje ali manj plača, kakor je plačati dolžan. Kdor postavljene cestovine in mostovine ne odreja. Kdor v javni službi goljufa. Domovina je naša ljuba mati. Bodimo si med seboj kakor dobri otroci in pomagajmo iz vseh moči k sreči domovine in vsakega prebivalca. Kdor svojo domovino ljubi, bo rad, če je poklican ali iz svoje dobre volje, opravljal svojo službo, tudi takrat, kadar mora svoje življenje v nevarnost postaviti, kot vojak ali zdravnik. Domovino, kot je Bog ustvaril, te je blagoslovil z obema rokama in rekel, to bodo živeli veseli ljudje. Skopo je meril lepoto, ko je trosil po zemlji od vzhoda do zahoda, šel je mimo silnih pokrajin, pa se ni ozrl nanje, puste leže tam, strme proti nebu slepimi očmi in prosijo milosti. Nazadnje mu je ostalo polno perišče lepote. Razsujil je na vse 4 strani, od Štajerskih goric do strme Tržaške obale, pa od Triglava do Gorjancev in rekel, veseli ljudje bodo živeli, to pesem bo njih jezik in njih pesem bo vriskanje. Vsekakor je rekel, se je zgodilo. Božja setev je pognala kal in je rodila. Zrasla so nebesa pod Triglavom.